Tukaj imamo nitro celulozo, to je vata, ki smo jo naučili v nitro tekočino. In pač zadeva je zelo goriva, s katero smo ga pili po roce. Še malo bi bilo. Tukaj imamo pa imel še skupino, mislim, vodo pa etanol, razmerja ena proti ena, pa mečem soli zraven. Ker alkohol veliko prej zgori, voda pa ostane na listu, v listu, ki nam zgorja v tudi cel Sicer pa, kdo bo malo sledoleda, tlele se dogaja, so ga že zmešali? Nekaj znanih teroristov izhaja z tega krožka, kako? Pa krema. Pa pač krema, ja. V glavnem, zelo je dober, da smo več veliko povedali. Nam ni še nič, ne? Tako da. Ne, lahko zaupate, ker je pravi sladoled samo ohlajen je na hitro z tekočim dušikom, ki ima približno minus 195 stopinjišča stopinj Celzija. Ne, ne, da rečeš prelišče. Ja se jih prelišče. Kar izvolite, sladolet, kdo bo priti? Potem gremo v kliniko. Ta drugi igravc, kaj si igral danes? Ja, Tončka. Tončka, kaj si ti igral? Anžeta. Anžeta, lepo.